dobro, današnja tekma je bila vse kaj druga kot pa nogometna tekma. Bila je precej nervozna. Tudi mi nismo dobro šli v to igro. Naredili smo tisti prvi kiks, oziroma tak malo čuden gol. Ne? Potem še tle zraven pripomorejo tudi sodniki, ki še dodatno znervirajo tudi obe ekipe. In sedaj nisem zadovoljen, glavnem, z današnjim pristopom in z današnjo igro. Ne? Mogli bi dosežiti več. Res pa je, da je malo pomankanje pri kadru. Torej danes sta sploh manjkala Zavšek, Jazbec in Matoš, kar se pozna v ekipi. Ne, vsak igralec pride. Je pomemben, tako da v glavnem sem malo razočaran nad celotnim dnevom. No. No, prva zadeva je, da verjetno bomo mogli oziroma pač poiskati enega izkušenega vratarja, ker Miha je star komaj 17 let in seveda mu manjka rutine. Ne. Ni slab vratar, vendar določene zadeve bi rutiniran vratar malo drugače odreagiral, ampak tle ne krivim njega, to pač vem, da je to tak. In mu vse en čestitam, da se je sploh upal stopiti v članska vrata. Poleg tega bo potrebno seveda še dobiti nekaj igralcev, ker imamo primankljaj. Takšni, ki bodo tudi med nosilci igre. In pa seveda celo ekipo bo treba psihološko pripraviti malo drugače, da bojo tudi bolj se skoncentrirali nad igro, kot pa nad sojanjem in nad ostalim, kar se dogaja okrog. Ne vem, kaj bojo zdaj sicer v klubu. Dobro, nimam namena vršiti puške v koruzo, imam neke recimo, ambicije, zdaj pa seveda imam cilj tudi nekje više. In če bo ta cilj tudi pri igralcih enak, pa mislim, da lahko pridemo malo pač više na lestvici in pa seveda tudi jaz bom verjetno ostal. No. Odvisno je pa to od kluba.